gimnaziji in srednji šoli Kočevje je bilo minuli teden bolj živahno kot ponavadi. V okviru obeleževanja častitljive obletnice delovanja omenjene ustanove so za vse dijake pripravili poseben način izvedbe pouka. Kaj vse so mladi počeli? V naslednjih minutah. Gimnazija in srednja šola Kočevje praznuje leto 150 oziroma 140 letnico obstoja in v sklopu tega smo razpisali tudi natečaj za osnovne šole in za dijake naše šole. Ta teden smo organizirali 4-dnevne delavnice na lokaciji gimnaziji in na srednji šoli Kočevje, tako da bodo vsi dijaki udeleženi na 2 delavnicah, torej literarni ali fotografski ali slikarski. Ustvarjajo na temo, ki je geslo šole, leta, ki ti dajo za leta. Koliko dijakov približno sodeluje in mogoče kako so sprejeli ta nekako drugačen način pouka? Sodeluje v bistvu cela šola, to pomeni vseh 430 dijakov in večinoma kar dobro sprejemajo. Danes me je ustavil en dijak na hodniku in rekel, da je bilo včeraj res super, da je navdušen nad tem, kar je lahko dal iz sebe. Pač meni je všeč, ko nismo tako zamislili, pa ne pišemo, pač lahko se izražamo umetniško, pa rišemo to. Ja, sproščujoče je pač paše, da moraš vsake tok časa malo tak pouk, ki ni pač tak vsak dan, da se malo sproščaš, ustvarjaš pa tok. Pač naš slogan je leta, ki ti dajo za leta in zdaj pač mi rišemo, kaj je za nas ta za let in pač ja rišemo, kaj nam ta za let pomeni. Ja, jaz sem narisala našo šolo in narisala sem, da proti vhodu hodijo pač dijaki, pa sem pa narisala, da iz oken pa iz druge strani, ko je tudi vhod oziroma izhod, da so pa dijaki ko z nekimi krili, ko nekimi tudi. Ja. Ker ti da pač, ko greš iz šole, ko imaš neko izobrazbo, dobiš tudi svobodo s tem.